Prevok. Zelo lepi spomini. In izredno sem vesela, da je danes z nami še posebej lepo, ker seveda na domačem terenu. In verjamem, da ga boste nagradili z enim res ogromnim aplauzom. Helen Mladini, Barzule! Najino prvo sodelovanje seveda sega v leto 2005, po pesem Miljona, ki ste jo slišali, ampak čisto prvi single seveda, ko si je Nina izredno želela kitare in kakšno ves, ampak ti ste, ta prave kitare. Veliko vokalca po duši in kaj bi si lahko lepšega in boljšega želela, kot to, da jih posname Bor. Tako da, potem midva nisva skorite 17 let, pravzaprav nikoli glasbeno sodelovala več, nisva se pravzaprav skoraj nikoli nikoli srečala. In potem je lansko leto prišel čas najinega prvega lepega sodelovanja, akustični izvedbi, sradno prste strani in potem. Se je to začel kar spontano dogajati in se zelo veselja, da je prišel tudi seveda na naše koncerte kot poseben gost in da sva skupaj uspela tudi ustvariti čelo lepo zgodbo in sicer v pesmi Malo Malo, kjer je Bor posnel tudi klasične in akustične kitare. In zdaj boste seveda slišali tudi živo. Res smo veseli, lepih odzivov na to pesem in verjamem, da jo boste zapeli skupaj z nami. Z nami. Malo, malo! Ooh.
več.